Da, zaradi parodontalne bolezni vsekakor lahko ostanete brez zob. Pri parodontalni bolezni gre za razkroj tkiv, ki ga povzročajo bakterije in v tistih že bolj napredovanih oblikah bakterije povzročajo razkroj kosti, zato zobje postanejo majavi in kasneje izpadajo. V Sloveniji se s tem sooča s popolno brezobostjo že skor 5% ljudi, z delno brezobostjo pa kar 80%.